Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej v še enem povzetku dogodkov Koroške regije. No pa poglejmo, kaj vse je zabeležila naša kamera. Pogovarjala sem se z rokodelcem Matjažem Gostenčnikom, ki se v teh dneh pripravlja na svojo razstavo v splošni bolnišnici Slovengradec. No, med 4. in 10. junijem vas Mladinski kulturni center Slovengradec in Studio A vabita na gledališke dneve malega odra NKC. No in to je bil tudi razlog, da sem obiskala oziroma iskreno rečeno zmotila zadnjo pomembno vajo Studia A. No in ne nazadnje, govorila bom tudi o volitvah oziroma o referendumu, ki prihaja to nedeljo. Pa si poglejmo vse lepo na dolgo in široko. V svojem steklarskem studiu sem obiskala Matjaža Gostenčnika, ki je, kot se je pošalil sam, primeren čas, da se pričneš ukvarjati s steklom takrat, ko opraviš izpit pri ženskah. Oziroma z eno besedo rečeno, ko si dovolj nežen in prefinjen, da se več ne urežeš oziroma več ne opečeš. No, pogovarjala sem se torej o njegovi petkovi razstavi, ki jo ima v splošni bolnišnici Slovengradec, govorila sva o odnosu do stekla in ne nazadnje tudi o poziciji rokodelcev v naši državi. Prisluhnimo. Najprej bi mogoče par besed uvoda. Namreč v splošni bolnišnici se predstavljam že četrtič ali celo petič v teh 10-12 letih. Včasih bolj pogosto, včasih bolj poredko, v glavnem zdaj sem imel še kar nekaj časa pauzo. Vendar v splošni bolnišnici se predstavljam zelo rad, ker je razstava postavljena v zelo frekventnem prostoru, dosti obiskovalcev in je tudi moj namen, da ljudje, ko pridejo tja, vsak z svojo zgodbo, da se lahko tam sprostijo, razveselijo ob pozitivnih oziroma energijskih izdelkih, tako da je, mislim, da taka postavitev, ki jo bom letos postavil, še bolj primerna za obiskovalce splošne bolnišnice Slovengradec. Dolgo sem razmišljal, kaj pravzaprav postaviti ob tem času, ampak ne glede na to, kaj se dogaja, je kriza ali ni krize. V glavnem mi, rokodelci, mi, ki smo se oplajamo z to energijo, gremo naprej, in nastala je nova kolekcija steklenih bowlov oziroma krožnikov na temo polifemo oko v različnih izvedbah, kot je nekaj je izvedbe z transparentnimi barvami, nekaj z opalnimi barvami. To je en lep ciklus, ki bo postavljen v triptihu posameznih barv na panojih, vse bo veselo. Tako da zna biti kar zanimivo. No, dosti krat ste bili tudi ali nagrajeni ali nominirani kot izumitelj, pa je morda ravno zdaj prava priložnost za par besed tudi o tej temi. Ja, res je. Najprej sem to lučko naredil popolnoma unikatno, vse sam iz taljenega stekla. To je bilo par let, ki sem te lučke delal, vendar so bi zaradi visoke cene sem potem to opustil in sem na nek način en del, stekleni del, potem tudi nameščal z tem, da ga ne delam sam. Moram pošteno povedati, to je steklena plamenica, ki jo pač kupim, a ne. Res pa je, da sem tudi za to prejel več priznanj o inovativnem izdelku. Leta 2011 sem bil izbran kot eden od na tem forumu inovacij sem bil izbran kot je bila ta lučka izbrana kot ena od najbolj inventivnih izdelkov. Čestitam. Hvala. Seveda, lučke so pač tako. Prihaja obdobje, ko bo treba račune položiti, kar se ekologije tiče, in bomo mogli z našim planetom nekaj narediti. Če ne, se bomo strelili v lastno koleno, kar pa je za naše rodove, za naše naslednike,
bi rekel, neodgovorno in velika žalost, če bomo brez nekih, bi rekel, brez neke odgovornosti počeli to naprej. Konkretno, odkot fascinacija nad steklom oziroma kaj ima steklo takšnega, da ste z njim inovativen, umetniški in še kaj? Po naravi sem inventivni človek in nikoli ne rad ponavljam neke stvari, se pravi, vsako stvar, ko naredim, bi jo rad na nek način, da je unikat. To se pravi, ampak ta tehnika z steklom mi to omogoča. Ne se izdelki ne ponavljajo, če kaj druga je sprememba v nekem dizajnu barve, sprememba v neki postavitvi, bi rekel, opreme, te opreme na izdelku, tako da so vsi izdelki unikatni. Se včasih pošalim, pa rečem tako, ne, me prašajo, zakaj pa tak pozno si se ti začal kvarjati za steklom. Ko si pri ženskah narediš izpit, da si dovolj nežen, pa to takrat je tudi primerno, da se začne steklom ukvarjati, ker steklo je vedno ostro in se vrežeš. Tako da na osnovi izkušnji in vsega tega je le prišel čas, da se ga ne bojim, tako kot žensk ne, ker če imaš izkušnje, se jih ne bojiš. In potem lahko postaneš dober prijatelj, jaz lahko z roko mešam steklo, pa se ne bom urezal, zaradi tega, ker sem dobil prefinjen občutek za delo z njim. No, ste torej rokodelec, sama pravzaprav z žalostjo opažam, da je torej rokodelstvo ena tistih branž, ki je vedno manj prisotna, pa lahko govoriva torej od urarjev, čevljarjev ali konkretno vaše branže, torej steklarjev. Kako je torej danes biti rokodelec? Pravi rokodelci, seveda tisti, ki so v prejšnji zgodovini delali, to se pravi, od prve svetovne vojne naprej pa do zdaj sodobnega časa, tudi moj oče je bil čevlar in je bil pravi čevlarski mojster. Je delal izjemne čevlje. Sploh najbolj ga je razveselilo, ko je mogel narediti zahtevni čevelj. Tudi vojno je preživel v Dahavu, zaradi tega, ker je znal popravljati čevlje. Če njega ne bi bilo več, mene pa tudi ne. Moram reči, da to rokodelstvo, ne, ima res svojo zgodovino v različnih obdobjih. Najbolj je pa žalostno to, da se takrat, ko prija do nekih kriz, zelo skrči. In pravzaprav prihaja celo do ohromitve določenih delov, določenih panog, rokodelstva, ki se nikoli več ne aktivirajo. Moram tudi povedati to, da je ta globalizacija in ta udor drugih tujih nekih izdelkov, ki so prišli do nas iz celega sveta, naredil pravo tragedijo za rokodelstvo. Seveda, mi rokodelci ponavadi z našo tehniko moramo zelo pridni biti, da dosežemo visoke cene. Drugače je tisto, ki naredi milijon komadov, on pošle to po svetu in je lahko evro ali pa dva. Mi za tak denar ne moramo niti začeti delati, kaj šele, da bi izdelek bil gotov. Zato se je v vseh teh letih rokodelstvo, če govorim zdaj o drugih še branžah, to se pravi lesno rokodelstvo, glineno rokodelstvo, potem ne vem, izdelki šip iz tekstila, iz ne vem koga, se je praktično v 10 letih prepolovilo. Rokodelcev je zelo malo. Jaz sem tudi sodeloval na teh bienalnih razstavah v Slovenjgradcu.
ki so bile vsake dve leti in tam smo se predstavljali, smo bili prej ocenjeni, če smo imeli nove stvari v pod taktirko dr. Bogataja, smo lahko sodelovali na teh bienalnih razstavah, če ne, pač ne. In tako je bila neka motivacija, da smo vedno vrtali nove stvari, neki delali, zato da smo prišli v ta izbor, da smo se lahko promovirali. Zdaj še to usiha in je velika žalost, da bomo zgleda še to ukinili, da tudi tega, teh bienalnih razstav vse bi mogla letos biti, pa ni bila, pa so rekli bo jeseni ali pa drugo leto in tak naprej, tako nam počasi stvar povzi iz rok in je velika žalost, da bomo zdaj, ko se nekako globalno postavljamo v evropski prostor, pozabili na to identiteto Slovenije, ki jo še imamo. Mi imamo lep jezik, imamo lepe rokodelske izdelke, samo če bomo tako mačehovski do vsega tega s takim odnosom, ki so ga nekateri začeli zagovarjati, potem lahko pozabimo, se bomo nekako asimilirali v evropski prostor in Slovenija kot taka, kot egzotika, ki jo resnično v tem prostoru lahko predstavljamo, je ne bo več. Očitno je to hudo narobe in moram reči, da tisti, ki so odgovorni za to, ne vejo, kaj počnejo. Bog je rekel, pusti jih, saj ne vedo, kaj delajo. To je, bi rekel, apel, ki je tudi preko mogoče te televizije poslan do odgovornih ljudi, da se tako obnašajo, samo mogli bi malo podpirati to dejavnost, pa bi ostala saj na tej ravni za enkrat, če govorimo o krizi, kot je. MKC, Slovengradec in Studio A vas v teh dneh vabita na gledališke dneve malega odra MKC. No in v poznih večernih urah sem torej obiskala MKC, ter se tam pogovarjala z tako z igralci, kot seveda tudi z režiserjem. Prisluhnimo najprej Kati Kotnik-Prosenjak, ki v igri Sluškini igra eno od sester Sluškin, torej Sluškinjo Kler. V bistvu je Kler, ki jo igram, to je ena izmed sester Sluškin. Je v bistvu zelo, zelo čustvena oseba, ima zelo širok spektr čustven, igra sebe in igra tudi gospo, oponaša gospo oziroma poskuša biti čim bolj podobna. In glede tega je bilo potrebno zelo, zelo vključiti v spektr čustev, ki jih premoremo. Pomagali smo si tudi s tem, recimo, da smo se poglabljali v neke strahove, ki jih imamo, da smo se poglabljali v zelo boleče situacije v svojem življenju, da smo pač odkrili tista čustva in jih potem tudi znamo servirati v neki situaciji, kjer je to potrebno. V bistvu me je ta drama ganila v smislu tega, koliko se ljudje res sami sebe omejujemo in koliko si v bistvu sami delamo zapore znotraj sebe z svojimi miselnimi omejitvami in v bistvu koliko nas te miselne omejitve tudi ovirajo, da ne znamo iti v življenju naprej in da tudi delamo neumnosti, zapravimo celotno življenje. To je bil največji nauk te vloge oziroma celotne zgodbe. Del ekipe Studio A. To je zelo tako osvobajajoče v smislu raziskovanja samega sebe, v smislu odkrivanja vseh mogočih spektrov čustev v samem sebi in potem tudi recimo osvobajanje nekih globokih travm, osvobajanje globokih bolečin, ki jih na neki razumski ravni ne moreš dojeti, lahko jih pa dojameš v igri, ko igraš eno drugo osebo. V bistvu je to psihoterapija. No, prav tako pomembno vlogo gospe v tej isti predstavi Sluškini, odigra Neja Kajzer. No in tudi z njo sem se pogovarjala v teh večernih urah. V bistvu sploh nisem vedela, da je kaj takega v meni. Tako Aleksander pravi, vsak ima v sebi hudiča, ki ga moraš na nek način izprazniti in recimo ta vloga gospe je pisana za kožo, da sprazniš so svojo negativno energijo, so to zlobo, ki jo imaš v bistvu v sebi, pa sploh ne veš, da jo imaš.
Se vsak v življenju ve za sebe, ko pride trenutki, pa nekaj naredi sočloveku, nekaj slabega, pa se sploh ne zaveda tega. To je bil hudič. V sklopu gledaliških dnevov malega odra NKC vas vabim, da si poleg predstave Sluškini ogledate tudi ljubezenske in šaljive zgodbe Alfresko, o kateri sem se pogovarjala z igralcem Petrom Rubinom. Ja, občutki so v bistvu zelo zelo so natančni načeloma, mislim, mogli bi biti, no. Ko delaš vlogo, moraš kot karakter povedati tisto, kaj bi temu rekel, kar tek zahteva od tebe, recimo, če ti si jezen, moraš pač jezo dati, ne, pač moraš tudi čutiti v sebi, tisto napetost. Če tega ni, pol pač govoriš samo tekst, tiste pa brez veze. No. Torej vsaki vlogi torej tudi delček sebe? Definitivno. Mislim, če ni iz tebe, pol ni, ne moreš niti ustvariti nič, ker se vloga izhaja iz tebe. Ne. Ti imaš tisto čustvo, ki mora biti na tistem trenutku na pravem mestu, ti ga imaš že v sebi, ti si pravzaprav na nek način že vse enkrat v življenju čutil, ne, od ekstremne žalosti do največjega veselja. In potem se probaš na nek način spomniti tistega in s tekstom to uskladiti, ali kaj bi temu rekel, in povedati. No. Ja, želim si igrati Godoja, ne, čakajoč Godoja, in to bomo zdaj tudi delali. Tako da. Ne vem, ali bo pisana na kožo, to pa sploh lahko, da jo bom ful sovražil. Vem, da... Zakaj? Zato, ker je težka. Zato, čeprav pač, mislim, ko sem... Videl sem to predstavo enkrat v Drami, v Ljubljani, ko sta jo igrala Emršič, pa joj, on ga zmeraj pozabim. No, ni važno. In meni je bilo tisto tako fantastično. Čeprej nisem vedel, da bi igral, pol sem bil skoraj 100%, da se hočem s tem ukvarjati, pa naj bo na kakršen koli način. Ne. In tisti mi je, in zdaj, da bom to lahko igral, to je meni... Je pač, vem pa, da bo zelo težko, ne, to pa, ker tudi hočemo, mislim, nočemo biti tisti klasični amateri, ko pač naredijo neko predstavo, pa je ker tak nekaj, hočemo nekaj več. No, kot sem razumela med pogovorom za igralci in predvsem videla na sami vaji, je torej ravno igralec, režiser in vodja studija A, Aleksander Čaminski tisti, ki odlično vodi torej vse te svoje igralce skozi najrazličnejša čustvena stanja. Pa mu seveda prisluhnimo. Je en poskus, da promoviramo še en prostor, ki bi lahko bil ustrezen za gledališke predstave. Čeprav komornega formata. Ne. Zdi se mi, da je ta prostor zelo primeren za to. Mi smo že igrali tu nekaj predstav in se je izkazalo, da je v redu, ker so take neke mobilne možnosti, ne, ki se predstavijo neke stvari in se prav uredi en prostor za eno, komorno zgodbico. Vse zgodbe, ki jih delamo, se trudimo, da so zanimive. Ne? Oziroma, najprej izberemo, da so nam zanimive, pa pol se trudimo, da jih... Ja, pa pol se trudimo, da jih tako naredimo, da so tudi vam zanimive. Kaj pa vem, ne vem. Če pa ne, pa ne da to, ne? Če pa ne, vsaj nam so bile zanimive. Ne, v vsakem primeru je ena... Res, meni je ta tek zelo všeč, ta Sluškini, ne? Žana Ženeja, ker zelo natančno pravzaprav sledi ritmu zločina, ne, kako se v glavi rodi ideja o zločinu in kako se lahko tudi realizira. Čeprav nikoli ne bi rekli, da te osebe, ki naredijo ta umor, da sta sploh ustrezni za to. Ja, tragična naivnost, to je. Ko svojo identiteto ne spoštuješ in sploh svoj položaj, in če nisi zadovoljen s svojim življenjem, ne, in hočeš to zamenjati z neko drugo identiteto in tako naprej, pa je, ja, marsikaj se lahko zgodi. Čeprav je zadeva
večplastna, zelo bogata. Ne. Mi smo primarno sledili ritmu zločina, to nas je največ zanimalo. Ker zgodba je bila inspirirana na podlagi enega resnega primera, ne, resničnega primera. Ko se je zgodil en umor v Franciji, tam 30-ih letih minulega stoletja. Ne. Pa tretja je ena taka šaljiva zadeva, to smo manjše, kratke, komične zgodbe smo sestavili v eno celoto, ki je na nek način tudi absurdna. Mislim, dobro, tudi se dotika absurda. Nas, oziroma tudi mene, zanimajo take bolj nenavadne zgodbe in mislim, da je to tudi ena izmed nalog gledališča, da se ukvarja z nenavadnimi osebami, z nenavadnimi zgodbami in tako naprej, z bolj ekstremnimi zadevami in tako naprej. Z gledališko skupino Črneče smo že sodelovali v smislu, da smo naredili eno predstavo. Skupaj to je bila predstava V prah se povrne Špinterja Harolda. In kako? Jaz sem enkrat gledal eno njihovo predstavo, ko sem bil selektor regijskega srečanja in so me zelo presenetili, kako dobro delajo gledališče. To skupino vodi Franci Kotnik že leta in leta in zelo natančno delajo, zelo so predani in tako naprej in tako naprej. Tako da smo imeli tudi potem eno dobro sodelovanje z omenjenim Pinterjem. Ampak tudi na zadnje sem gledal to njihovo zadnjo predstavo Učna ura žena Juneska, ki je mislim zelo kakovostno, zelo dobro narejena, zelo mi je všeč. In mislim, da je prav, da bojo oni tudi zraven. Se, če bi bila še kakšna, bi jo tudi povabili, ne? Ampak mislim, da trenutno, vsaj ne za ta komorni format, ne? Da trenutno, vsaj jaz nisem videl, nimam v pogledu to, da obstaja v naši tu okolici. Letos bomo Slovenci postali svojevrstni rekorderji. Zakaj to trdim? No, na volišča bomo šli kar štirikrat, oziroma vsaj štirikrat, kot kaže seveda v tem trenutku. No, na evropska volišča smo že odšli, torej evropske volitve smo že imeli. Imeli bomo tudi predčasne državno-zborske volitve, kot seveda tudi lokalne volitve. To nedeljo pa sledi še referendum in sicer o noveli arhivskega zakona. O čem bomo pravzaprav glasovali, o čem bomo pravzaprav odločali, oziroma kje so tista poglavitna razhajanja med biti za novelo arhivskega zakona oziroma biti proti noveli arhivskega zakona. No, na dom smo prejeli po domače rečeno špeh informacij oziroma pravzaprav javno objavo, ki vam na dolgo in široko razlaga, kaj pomeni biti za, kaj pomeni biti proti. Sama pa vam bom to poskušala na kratko razložiti v naslednjih trenutkih. Torej, SDS, ki je proti, trdi, arhivi bodo bolj zaprti. Vlada, ki je za, torej to novelo arhivskega zakona pa trdi, arhivi bodo bolj odprti. Dovolite mi, da vam čisto na kratko torej navajam ministra za kulturo Uroša Grilca in seveda v nadaljevanju gospo Evo Irgl, ki je pobudnica torej tega referenduma in predstavlja stranko SDS. Torej, minister za kulturo, navajam dobesedno, pravi takole: novela odpira, olajšuje dostop do arhivskega gradiva, kar zakon nedvomno odpravlja vse stopne tajnosti, ki bi kakorkoli lahko bile prepisane gradivu, ki je nastalo pred 17. majem 1990. No, je pa minister povedal tudi, da je ravno ta novela na nek način zelo neevropska, ker vse evropske države torej ohranjajo neko stopno tajnosti, tudi države, po kateri se ne nazadnje zgleduje naša Slovenija. Eva Irgl, pobudnica tega referenduma, pravi takole, tudi njo navajam dobesedno: novela izenačuje storilce kaznivih dejanj in žrtve, kar je zanjo in seveda tudi za stranko SDS nedopustno. Zakon iz leta 2006 je namreč naredil jasno ločnico med žrtvami in storilci kaznivih dejanj. No, kot
pravzaprav sama razumem zelo različno tolmačenje ene in ta iste novele. Je pa vsekakor dejstvo, da zakon torej uveljavlja neko anonimizacijo, torej anonimizacijo osebnih podatkov, kar pomeni, da bodo torej potrebno občutljive osebne podatke prikriti. Kaj so pravzaprav občutljivi osebni podatki? To je recimo neko spolno življenje posameznika, tudi versko prepričanje posameznika, zdravstveno stanje posameznika, no in teh vprašanj oziroma teh podatkov bo po novem zakonu nekoliko manj. Ključno pa se seveda v tem trenutku zdi, da politično prepričanje ni več občutljiv osebni podatek, kar po mnenju vlade tudi odpira arhive. No, ne glede na to, kako boste glasovali, če seveda sploh boste glasovali, ali ste torej za ali ste proti, bi vam želela sporočiti, da je ta 23. referendum seveda v samostojni Sloveniji prvi, ki ga opredeljuje nova referendumska zakonodaja. To pomeni, da se mora torej referenduma udeležiti vsaj ena petina volilnih upravičencev. Hkrati bi vam želela sporočiti tudi to, da bomo davkoplačevalci torej za ta referendum, za katerega torej nekateri analisti predvidevajo manj kot 20% volilno udeležbo, morali odšteti skoraj 3,5 milijonov evrov. No, sama sem se odzvala predčasnemu glasovanju za ta omenjeni referendum. Naj povem, da se bodo možnost predčasnega glasovanja se bo torej ravno danes zaključila in v ta namen sem poklepetala tudi z načelnico upravne enote v Slovengradcu z gospo Ireno Sešelj. Pa torej prisluhnimo, kaj je v ta namen povedala načelnica. Predčasno glasovanje je pač dana kot posebna možnost oziroma oblika glasovanja, torej za tiste volivke in volivce, ki vedo, da v nedeljo ne bodo prisotni oziroma bodo odsotni iz svojega stalnega prebivališča. Predčasno glasovanje poteka vedno 3 dni, torej od 9. do 17. ure, začelo se je včeraj, torej poteka še danes in pa jutri v četrtek. Prav tako do 9. do 17. ure. Torej, volilec lahko na tem predčasnem glasovanju voli na enak način kot v nedeljo, pride z obvestilom, če ga prinese, je v redu, če ga pa ne, pa tudi, se najde v imeniku, torej ta volilni odbor, ki vodi glasovanje to predčasno, torej ima pred sabo volilne imenike za vsa volišča, ki so na območju okrajne volilne komisije Slovengradec. In ga na tak način torej tudi volilni odbor najde v imeniku, torej kjer je sicer upisan, kjer bi glasoval v nedeljo. In mora pa seveda imeti s sabo osebni dokument. Kakšen obisk pričakujete, morda vodite kakšno evidenco, koliko bo dejansko že udeleženih na tem predčasnem glasovanju? Torej, za vsak dan predčasnega glasovanja se vodi tudi posebna evidenca. Včeraj je teh volivk in volivcev bilo 24, kar je seveda kar precej manj kot pa pred 14 dnevi približno, ko je potekalo tudi predčasno glasovanje za volitve poslancev iz Republike Slovenije v Evropski parlament. Takrat jih je bilo približno za občutek prvi dan? Prvi dan jih je bilo takrat okrog 70. Aha, torej konkretna razlika. Kaj pa v nedeljo, kakšen obisk pričakujete? Težko je pravzaprav napovedovati procent udeležbe, ampak glede na izkušnje iz preteklih let, ko so potekali pač različni referendumi na različne teme, veliko čez 20% udeležbe ni bilo. Morda za tiste, ki se še niso odzvali referendumom, če ravno, kot ste pravkar tudi sama dejala, smo imeli že v Sloveniji kar nekaj, torej obkroži se ali za ali proti. Tako. Torej, glede na postavljeno vprašanje na glasovnici, torej volivka volilec, ki bo obkrožil za, pomeni, da je za uveljavitev te spremembe zakona o arhivih. Uh-huh. Oziroma volilec, ki je proti temu, da se ta sprememba uveljavi, bo obkrožil proti. Morda še kakšno dodatno pojasnilo ali morda napotek za vse nas, ki se bomo udeležili torej, glasovanja na referendumu? Glede na to, da seveda kot državljanke državljani torej imamo aktivno volilno pravico in če nekako torej so že razpisane
neke volitve, kakršne koli, ali je to pač volitve v državni zbore, referendumi. Menim, da je prav, da to volilno pravico tudi uresničimo, zato tudi nekako pozivam volivke, volivce, da se pač v čim večjem številu tudi tega referenduma udeležijo in izrazijo svojo voljo. No, ob koncu pa še dobra novica, torej takšna, katerih dostikrat primankuje. No, od Zavoda za zaposlovanje sem izvedela, da se je v mesecu maju znižala stopnja brezposelnosti in sicer iz skoraj 130 tisoč na nekaj manj kot 120 tisoč. Hkrati pa se je povečalo stopnja zaposlovanja pri mladih in sicer med 15 in 29 letom. Konkretno med januarjem in majem se je zaposlilo 11 tisoč 820 mladih posameznikov, kar pomeni v letni primerjavi 27,9% rast. No, pa če to ni dobra novica. V tem trenutku pa le še srečno.